Preden preidemo s posameznimi predstavitvami vabljenih nevladnih organizacij, k besedi z veseljem vabim predsednico Republike Slovenije, gospo Natašo Pirc Musar, zatem pa tudi predsednika vlade, dr. Roberta Goloba. Gospa predsednica, prosim, beseda je vaša. Izvolite. Dobro jutro. Spoštovana predsednica Državnega zbora, spoštovani predsednik vlade, spoštovane poslanke in poslanci, predstavniki nevladnih organizacij, dame in gospodje. V zadovoljstvo in čast mi je, da vas lahko nagovorim na današnjem posvetu za boljšo prihodnost živali. Moje osnovno vodilo je načelo dostojanstva za vse, za vsakega posameznika, pa tudi okolja, ki nas obdaja. Na planetu ljudje nismo sami, temveč si ga delimo z vsemi živimi bitji, tudi z rastlinami in živalmi. Vplivi človeka na okolje in podnebje, posebno tisti, s katerimi že od industrijske dobe dalje škodljivo posegamo v naravno ravnovesje našega planeta, nosijo s seboj tudi veliko odgovornost ljudi, da ravnamo bolj odgovorno, da zmanjšujemo škodljive vplive in zaustavimo upadanje biotske raznovrstnosti. Živali so od nekdaj bile človekov sopotnik. Kdor je kdaj imel živalskega prijatelja, ve, kakšna posebna vez je to. Nikakor pa živali niso naše igračke, na katere bi lahko kar pozabili, ko se jih naveličamo ali bi jih drugače trpinčili. Živali niso stvari, tudi naša zakonodaja je živali prepoznala kot in pripoznala kot čuteča bitja. Dovolite, da opozorim še na dejstvo, da je naš planet preobremenjen. Ne le z ljudmi, temveč tudi z vsemi antropogenimi dejavniki, preko katerih človek zaradi svojega delovanja onesnažuje okolje. Slovenija se ponaša z izjemno visoko biotsko raznovrstnostjo v globalnem merilu. To nas uvršča med vroče točke biotske raznovrstnosti na Zemlji. Veliko se o bolj trajnostnem načinu življenja lahko naučimo že iz tradicionalnega načina sobivanja človeka z naravo, tudi rejnimi živalmi, ki skozi pašo že od nekdaj pomagajo ohranjati našo izjemno biotsko raznovrstnost. Sobivanje živalmi je zelo pomembna tema in zato je prav, da se danes začenja razprava o tem. Ocenjujem, da moramo dostojno ravnanje živalmi vključiti tudi v kontekst sodobnih okoljskih izzivov. Zato pozdravljam, da se te tematike lotevamo na vključujoč način. Samo z vsemi zainteresiranimi bomo lahko našli skupaj boljše in prijaznejše rešitve na izzive sodobnega časa, pri čemer mora politika v vlogi voditelja predvsem znati spodbuditi institucije, stroko, nevladnike, aktiviste in vse druge, ki k iskanju pravnih rešitev pomagajo in jim je seveda pri tem potrebno prisluhniti. Morda za konec samo še misel, ki me kot ljubitelja živali, rada imam pse, no tudi mačke, čeprav pri nas doma jih ni, ker imam dve čivavi, pa to ne bi šlo ravno skupaj. Ta misel, ki me vodi skozi odnos med človekom in živaljo, je sledeča. Tisti posameznik, ki ne mara svojega sočloveka, ne bo imel rad tudi živali. In tisti posameznik, ki nima rad živali, me ne bo prepričal, da ima rad sočloveka. Naj vas tudi ta moja misel, recimo, vodi čez današnjo razpravo. Hvala lepa za pozornost in dobro delajte.